Ja, na naši kmetiji imamo osličke, ponija, kokoši, pujse, zajce, skratka, veliko imajo otroci možnosti ustvariti stika s temi živalmi, lahko pobirajo jajčka in to so ta neka doživetja, no, ki jih pač ponujemo tem našim družinam, ki pridejo k nam. Ja, tudi to sami pečemo doma, tako da pomagajo mi tudi veliko naši otroci, ki so naša vizija za naprej, da bo razvoj na tem bregu praktično in turizem šlo v druge generacije. Rogaška Slatina je že 400 let znana po mineralni vodi Donat MG, edinstveni mineralni vodi na svetu. Steklo, ki predstavlja naš simbol, ter celotni trajnostni destinacije, torej zelena destinacija, varna. Tukaj zdravje postavljamo na prvo mesto. Ja, vsekakor je to en velik dokaz za destinacijo, za vse, ki prispevamo k kraju, k trajnostni, k vsem turističnim deležnikom občine Rogaška Slatina. Vsi se trudimo, da nam kraj pustimo našim zanamcem, takšnega, kot ga imamo danes.